Učimo se kitajščina. Tema lekcije: kuhinjski pribor. 盘子、 Krožnik, 碗、 skleda, 杯子、 skodelica, 马克杯、 lonček, 玻璃杯、 kozarec, 茶碟、 krožniček, 叉子、 vilice, 勺子、 žlica, 茶匙、 čajna žlička, 汤匙、 jedilna žlica, 刀、 nož, 黄油刀、 nož za maslo, 筷子、 jedilne palčke, 餐巾、 prtiček, 餐垫、 podstavek za krožnik, 桌布、 prt, 锅、 lonec, 平底锅、 ponev, 煎锅、 ponev za cvrtje, 长柄锅、 kozica, 盖子、 pokroka, 烧水壶、 kotliček, 茶壶、 čajnik, 水罐、 vrč, 托盘、 pladenj, 盛菜碗、 servirna skleda, 公用勺、 servirna žlica, 砧板、 deska za rezanje, 削皮器、 lupilec, 擦丝器、 strgalnik, 打蛋器、 žlica, 锅铲、 lopatika, 汤勺、 zajemalka, 食物架、 klešče, 量杯、
Merilna skodelica. 量勺。 Merilna žlica. 沥水篮。 Cedilo. 滤网。 Sito. 烤盘。 Pekač. 烤米。 Posoda za peko. 搅拌碗。 Skleda za mešanje. 擀面杖。 Valjar. 隔热手套。 Kuhinjska rokavica. 围裙。 Predpasnik. 厨房毛巾。 Kuhinjska krpa. 盐瓶。 Solnica. 胡椒瓶。 Poprovnik. 罐子。 Kozarec za vlaganje. 开罐器。 Odpirač za konzerve. 开瓶器。 Odpirač za steklenice. 厨房毛巾。 茶碟。 煎锅。 Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.